Danes se ukvarjali tudi s posli Merfina, Save, Merkurja. Kakšna je bila ugotovitev? Ugotovitev je bila taka, da so bili posli vsi preverjeni, večkrat cenjeni in da so pod kontrolo, da so bila danes soglasja nadzornega sveta k tem poslom, da pa je treba biti pozoren, ker se Merkurja tiče in Merfina v tem obdobju, zato tudi nadzoren svet naložil pravi, da do naslednje seje pripravi natančno oceno stanja, oceno tveganj in nevarnosti in pa predlaga ukrepe po različnih scenarijih za amortizacijo eventualnega bodočega negotovega dejstva v zvezi z Merkurjem. Ja, jaz sem imel pa eno vprašanje seveda in sicer vprašanje na eni strani v zvezi s tejatvami do Merfina, ker Sava je prodala svoje delnice v enem deležu, polovico svojih delnic Merfinu in te so bile ovrednotene po opcijski pogodbi, sicer je bila to cena 440 in nekaj še zraven. Seveda je pa vprašanje, ali je ta cena danes še realna in seveda je tukaj vprašanje slabitev, ker ta vrednost je bila zajeta v bilanci za leto 2009. Drugo je pa vprašanje opcijske pogodbe za drugo polovico teh delnic, ne, to je cirka 10% in nekaj, kjer bi v bistvu Merfin moral ta delež odkupiti po tej ceni. Vprašanje pa je, on to sposoben odkupiti ali ne. In seveda se je izpostavil vprašanje, ali je bila prvič ta cena v bilanci za leto 2009 realna ali ne in oziroma kaj se bo dogajalo v bilanci za leto 2010, ko bojo verjetno morale, ker ta opcijska pogodba vprašanja, če bo Merfin sposoben realizirati. Ne. Ko bomo ocenili, da so tveganja realna, nam pač zakon tudi nalaga, da bomo morali verjetno slabiti to naložbo. Ampak preden bomo slabili to naložbo, bomo poskušali vse narediti za to, da jo seveda ne bi bilo treba slabiti. To bo pa samo v slučaju, da bo Merkur spet uspešno deloval. Da bo to? Da odločitev pričakujete? Veste, če bi bili odgovori na takale vprašanja tako enostavna, potem verjetno sploh do težav prišlo ne bi. Stoji nadzorni svet za tem, da vodi tako veliko družbo upokojena uprava? Absolutno, jaz mislim, da ne smemo stigmatizirati pri današnji demografski sliki pravzaprav tiste, ki so pripravljeni še naprej biti aktivni. Zame uveljavitev pravice do pokojnine po zakonu ne pomeni tisto upokojitev, ne? Ko nekdo enostavno, kot se pravi, gre v mirovino in ne dela nič. Ne? Odnos med nami in spizom je osebni odnos, je osebni podatek in o tem podatku nismo dolžni govoriti, pa tudi, če bi se že jaz odločil, da bi o tem govoril, bi v bistvu posredno razkrival podatke mojih kolegov, s čimer bi pa kršil zakon. Tako da o tem se ne želim pogovarjati. No, tokratna skupščina Save je z vidika Združenja malih delničarjev pomembna, ker nas veseli, da je imelo naše združenje tokrat zaupanje družbe, da pripravi organizirano zbiranje pooblastil. Izkazalo se je, da smo v tem primeru dosegli rekorden rezultat v smislu udeležbe strukture malih delničarjev v lastništvu. Namreč več kot 10% kapitala je bilo prisotnega na skupščini iz naslova organiziranega zbiranja pooblastil, kot smo ga pripravili. Hkrati pa se je odzvalo kar 3119 pooblastiteljev malih delničarjev, in to iz naslova 15.800 delničarjev, kar pomeni, da v tem smislu je odziv res rekorden in razveseljujoč. To pa se je odrazilo tudi pri samih odločitvah, kot so se na skupščini sprejemale. S tem v zvezi lahko tudi sicer plebiscitarno udeležbo na tokratni skupščini, kar 84% celotnega kapitala je bilo navzočega, ocenimo kot uspeh in kot tisti pokazatelj, da so odločitve, kot so bile predlagane, dobile v pomembni meri podporo. V nekaterih točkah so tudi mali delničarji iz naslova organiziranega zbiranja pooblastil predstavljali jeziček na tehtnici. Morda je kdo pričakoval presenečenje na tokratni skupščini, no, edino,
kot ga je bilo v tem smislu moč zaznati, je bil predlog kapitalske družbe, torej KAD-a, da se ločeno glasuje o razrešnici upravi nadzornemu svetu in pa o delitvi dobička. Tudi tukaj je prišlo do izraza to, da je tisti segment delničarjev z naslova organiziranega zbiranja pooblastil v sicer enotnem predlogu, kot je bil sprva podan, praktično 99% podprl predlog, kot sta ga podala uprava in nadzorni svet družbe. V smislu siceršnjih dogajanj pa seveda upamo, da bodo razmerjeni vsi tisti, ki imajo možnost na to vplivati, ravnali tako kot naše združenje, skratka v razmerah, ne samo kar se tiče Save in povezanih družb oziroma vseh odvisnih zgodb, ki so povezane s tem vprašanjem, v zadnjem času tudi v medijskem kontekstu precej prisotne. Pomembno to, da je seveda najbolje imeti razmere, ki so stabilne, ki so urejene in to pomeni primerno okolje za reševanje in uspešno delovanje družb in to je največja korist seveda tudi za lastnike in ne nazadnje za celotno družbeno okolje. Upajmo, da bo to vrstnega zavedanja pri ključnih akterjih v bodoče več. Današnja skupščina Save je podobno, kot smo tu sicer že vajeni, potekala v takšnem vzdušju. Thank you.